No, zdaj ste prišli v Čebelarski muzej in vas lepo povabim v Čebeljak, v Smerokotnik, ki je še edini Čebeljak v Smerokotnik ohranjen v Sloveniji. Tako da kar izvolite naprej. Gremo pogledat v učni čebeljak, da bomo videli tudi čebelice. No tako, zdaj vas vse skupaj povabim, da gremo tja kot brajda, sedeti v mizi in tam bomo izdelali svečke iz čebeljega voska. Mi je pa res spadla sekira umeti.